Hej, hej, čao, kako si? Čao, veš kva, jaz sem že konc, tako da ful dobra novica. 10-15 minut pa sem že doma, tako da... Ja, the best, super, da si. Veš kva, malo smo bili hitri, ker nam je šlo ful dober. Jaz sem pa tudi že doma, no, ti moram reči, tako da super. Aha, si doma, no, lej. Popa, ne, popa pomeni sem pri letu, lej, pa je to, pa se pa malo podružba. Če, kdaj boš doma, kdaj si rekel, da boš doma? 10-15, ja, zelo, evo, takoj letim, lej, obljubam, odložim in že pičem. Lepo se, mej, čao, čao. Ajde, čao. Prosim. Čau, Katarina. Rok tukaj, od Jane Fant. Od kiva da je moja cifra? Ja, Jana mi je dala cifru že nekaj časa nazaj. Upam, da ti je okej. Okay. Imam en predlog za te. Ja? Z Jano smo danes sama doma, pa smo razmišljali, da bi te povabila. Da malo pojemo, kaj popijemo. Pa tudi Jana je rekla, da se že nekaj časa niste videli, pa da bi bilo to dobra priložnost, da se malo podružimo. Čak, kaj ti govoriš, ne, daj čak, daj mal sumir. Ne, okej, okay, v redu, pač okej, okay, rečemo, pridem. Ja, se Jana bo tudi tam, ne? Ja, sami trije bomo, ja. Halo? Halo? Ja. Kaj si govoril? V glavnem pridem, a ne? Ok, super, super. Se vidimo. Jana bo ful vesela, se veš, kje sva, ne? Halo? Halo? Kaj je to, Rok, Katarina, kaj? Čekaj, še smo. Kaj se dogaja? Halo? Halo? Če hočete še kdaj videti svoje punce? Pridite na mosti Črnuče. Povneči. Kaj so Črnuče? Kaj ti jaz to ne vem, kaj... Kaj se dogaja, Rok? Kaj se dogaja, no? Okej, okej, ajde, čao. Kaj se dogaja? Čekaj, niste rekli, da si doma? Vem, kako ti je. Jaz to isto čutim vsak jebeni dan. In videl sem, da tudi ti njej stediš. Sem gotovo, da je ena tvoja. Da te vara. In to z babo. Zdaj imaš priložnost. Priložnost, da se preobraziš. What? Čekaj, ne, jaz ne vem, odkje tebi to je... Ti mene zasleduješ, ti si mene zasledoval. Ne, jaz sem hotel samo eno stvar. Kako bi rekel Francozi... Menage toi. Menage kva? Toi. Kaj?
Zakaj pa ti hotel nekaj utriti? Ti, lahko... ti me še zarit ne znaš zagrabiti, ti razumeš to, ha? Kaj ti hodeš za zimljati? Miš... Reč mi, lej, poglej me v oči, pa mi reč, zagrab me zarit. Jaz sem ti rekla, zagrab me zarit. Tako preprosto je to, tako. Ej, tukaj me imaš, pa mi lahko rečeš to v oči, okej? Okay? Ja, zagrab me zarit. Kako ne, jaz to samo od sebe vem? Zakaj mora vedno državati na moje paradi? Zdaj, kaj hočeš? Kaj, da te zagrabim zarit? Ma ne, zdaj, ampak, ja. Zakaj pa zdaj cajt? Francozi bi temu rekli menaža katra.